Hrošči. Med najbolj nepoznanimi prebivalci Goričkega je hrošč puščavnik. Danes živi v dolini reke Ledave. Večino svojega življenja preživi samotno kot ličinka, globoko zakopana v lesnem mulju starih dreves. Na Goričkem so to predvsem glavate vrbe. Te so značilno obliko dobile zaradi načina obrezovanja vej. Dupla nastajajo počasi, so posledica poškodbe ter kasnejšega vdora gliv. Puščavnik je slab letalec. Za življenje in razmnoževanje potrebuje v krajini mrežo primernih dreves. Podobno kot številni mladi se sooča s stanovanjskimi težavami, saj stara in votla drevesa izginjajo. Morda bodo te mlade vrbe že čez nekaj desetletij nudile dom puščavniku. Gorički gozdovi pa skrivajo še eno posebnost. Škrlatni kukuj je le pol drugi centimeter velik hrošč, ki vse življenje preživi pod lubjem odmrlih dreves. Od njem je bilo na Goričkem do nedavnega le malo znanega. Danes vemo, da je razširjen po večini Goričkega. Za njegovo ohranitev je ključna zadostna količina odmrlih dreves v gozdovih. Obročkano drevo z oznako hroščka bo že čez leto ali dve primerno za njegovo naselitev.